Dobrodošli na kanalu Slovenija v objemu narave. Danes vas vabiva, da se nama pridružite pri potepanju čez 6 vrhov nad Soriško planino. Svojo pot pa bova pričela na Soriški planini 1277 metrov, nato bova pot nadaljevala na prvi vrh, to je Drauch. Iz Draucha se bova spustila nazaj dol na sedlo, se povzpela na Lajner, nato na pot nadaljevala na Slatnik, Kor, Možica ter za konec obiskala še Šavnik. Vzpenjava se proti prvemu vrhu, to je Drauch, 1548 metrov. Ta sicer ni bil planiran, ampak je blizu, zato greva to tukaj gor. Gorski osad. No, danes bo pa tukaj kolesarska dirka. Proga je že pripravljena. Pogled proti vrhu Drauch, 1548 metrov. Tu gor greva ta prvo. Pogled proti Lajnerju, 1549 metrov. En pogled na zamegljen Bohinj. Pogled od Škofje Loke skozi Sevško dolino vse do naselja Sorica, kjer se je rodil impresionistični slikar Ivan Grohar. Tudi spodaj pa na robu megle vidimo vas Sorica. Mojca, bejž, Bedanc gre! Bedanc gre, Bedanc! Še malo sem na vrhu. Tako je. Dobrodošli na Drauchu, 1548 nadmorske višine. Sedaj se bova spustila nazaj na sedlo, potem pa se bova cignila na tale vrh pred nama, to je Lajner, 1549 metrov in nato greva naprej. Imamo še druge mišice, ne, da bo voditi. O, dober dan, gospodična, kam pa jo vi mahate? Zdaj pa proti Lajnerju. Proti Lajnerju? Ja. No, pa kar proti Lajnerju. Zdaj delamo prvo za gor, pol za dol. Vse mišice. Končno se je megla malo razkadila, tako da se vidi vas Sorica. Tu pa vidimo ostanke nekdanje rapalske meje. Dobrodošli na Lajnerju, 1549 metrov. Črna prst, Veliki Raskovec, Matajurski vrh, Kobilja glava, Kalarsko brdo, Znojilski vrh, Kojca, Trnovski gozd, Porezelj. O, dober dan, dober dan. Dobrodošla na Lajnerju. Zdaj pa smo na vrhu, 1549 metrov nadmorske višine. A tako? Ja, in s kje ste vi prišli? Iz Sedla, Bohinjskega. Pogled na Podbrdo in Baško grapo.
Sem hotel opazovalno kupolo, pa kot kaže ne bo nič. Je zaklenjeno. No, če že noter ne moramo, pa lahko vsaj tukaj vidimo, kako to izgleda. Zapuščava vrh Lajner in greva proti najmu naslednjemu cilju, to je Slatnik. Potem pa za njim Možic. Bohinjski prelaz, Soriška planina, smučišče, tistole pa je jezero za umetno zasneževanje. Še en pogled na Lajner z te strani. En konec ene tovorne žičnice. Gremo mi to pogledati, kaj je. To pa je ostanek stare tovorne žičnice, namenjene oskrbovanju vojakov v času, ko je tu potekala Rapalska meja. To pa je ostanek stare oskrbovalne vojaške poti, tako imenovane mulatjere. No, gremo na vrh Slatnik. Dobrodošli na Slatniku. Ta vrh pa je Šavnik. Tudi spodaj je en vojaški bunker, pa grem še to pogledati, če se da priti noter. Ja, ne bo šlo. Tudi tega so zaprli. Pogled na staro vojaško karavlo, ki je danes visokogorska planšarija. Uživajte v pogledih s Kora, 1597 metrov. Pogled proti Možicu. Greva proti najinemu naslednjemu cilju, to je Možic. Pogled na Babji zob, Pokljuko in Karavanke v ozadju. Še en bunker od Rapalske meje, ki je nekoč potekala tukaj. No, pa pojdimo pogledati v ta bunker.
Evo, prostor za strojnico. In pogled proti Možicu. No, še malo pa so na vrhu Možic. Dobrodošli na Možicu. Hej, Lara, kje pa si? Na Možicu, 1602 nadmorske. To je to, a ne? Ja, to je to. Greva še kaj naprej? Ja, še eden ostane. Kjer? Šavnik. Greva še na Šavnik? Lahko. Pojva. Odhajava iz Možica. Na desni strani vidimo Šavnik, na levi pa Črnoprst. No, tukaj greva pa zdaj midva še na Šavnik. No, pa še malo senčke, a ne? No, ta je prav taka prijazna. Prijazna senčka, praviš? Ja. Taka. Hladna. Ja, tle bi hodil. Taka, no. Spomnim po No, pa so pri razcepu za Šavnik. Pogled na Črnoprst. Lara, kje pa si? Šavnik. Na Šavniku si. Poglej jezero. Sem se ga ne vidi lepo. Bohinjsko jezero, ja? Še razgledi Šavnika, Črnoprst pred nama, pa Vogu, Julijske Alpe, spodaj Bohinjsko jezero, Komarča, Vogar, ja, in tako naprej. In pogled proti Bledu in Karavankam v ozadju. A je lepo? No, vidiš, pa si še na Šavniku. Šavnik je drugače priimek. Ampak je pa tudi vrh. Ja, nisem vedela do zjutraj. Iz Šavnika se bova sedaj spustila nazaj v tole dolino, potem pa se bova spet strmo dvignila proti Možicu gor. No, sedaj sva se iz planine že skoraj dvignila čisto do sedla. Tole je bil zadnji, malo bolj resen vzpon danes. Vse ostalo bo pa bolj na easy. Zdaj nazaj grede. Še čisto malo, pa sva z višinci za danes opravila. Ko prideva tam nekje gor, sledi samo še ravnina in spust. Še zadnji pogled proti Šavniku, potem pa zapuščava ta konec.
Pa še en pogled na Baško grapo. Stare vlake zaradi koles. Za zaključek današnjega dne pa še ena čisto kratka analiza. Obiskala so 6 vrhov, za to pot so rabila 6 ur in naredila 12 km po 600 metrov ter nabrala 1006 višinskih metrov. Če vam je bil današnji video všeč, ga lajkajte, za še več podobnih vsebin pa se naročite na kanal Slovenija v objemu narave.